Izbrali ste odgovor C, torej 23.11. Dobrodošli v mojem domu za pokvarjene ure. Poglejmo si pravilni odgovor. Kot vidimo, je pri času 5.47 in 7.56 kot večji kot 90 stopinj. Ob uri 15 in 28 je ta kot manjši in ob 23.11 je natanko 90 stopinj. Pravilni odgovor pa je C.